Jaz sem Rudi Kolrič, doma z Brežovca pri Ljubljani in sedaj živim v Willoughby Hills, Ohio. Nažalost, ko sem zapustil domovino 45. leta, se še nisem nikoli vrnil nazaj. Pač pa premišljujem o Sloveniji in slovenstvu vsak dan. Imam do gotove mere domotožje, pač pa, ker je vsa družina tle v Ameriki, to lahko prebolevam. Rad bi povedal tole. Sin sem trgovca Rudolfa Kolriča in Marije Kolrič. Ona dva sta začela trgovino 31. leta na Brežovci in sta bila uspešna trgovca in do leta 1939 sta si ustanovila močno trgovino na Brežovci, poleg tega sta ustanovila dve podružnici, eno v Dragomerju, drugo v Notranjih Goricah. Živeli smo udobno in zelo zadovoljno v naši okolici v Brezovici. Ne vem, kako to, ampak ko premišljujem, kdo je bil oče, kdo je bila moja mama, ni bilo čudno, da so jih Brezovčani sprejeli kot za svoje. To je bilo zelo značilno, ker drugi priseljenci na Brezovcu so bili zmeraj označeni kot priseljenci iz tega konca, drugega konca in tako naprej. In največje spoštovanje so pokazali moji sovaščani, mojim staršem, da so jih sprejeli kot Brezovčane. In na drugo stran bi rekel, da so bili starši zelo solidni in prijazni do vseh strank, ki so hodile v trgovino. Zakaj sem to omenil? Omenil sem zaradi tega, ker sem imel izredno priliko, da sem bil sin trgovcev. Živeli smo v prvem nadstropju, v pritličju je bila trgovina, zato sem imel priliko, da sem hodil sem in tja in sem bil, posebno med počitnicami, sem bil ves čas v trgovini in sem poslušal, kaj so se stranke pogovarjale. 39. leta se dobro spomnim, ko so Nemci prvič napadli Poljsko in naše odjemalci so se takrat zelo zgražali, vsi smo bili žalostni, da so napadli Poljsko in vsi smo se bali, kdaj bojo prišli do nas. Nekateri so nas tolažili in smo se tolažili, da so napadli Poljsko in Jugoslavijo predaleč, da verjetno tega ne bo. Nažalost je bila to velika ena tolažba, kot vi veste, da 41. leta je Nemčija napadla Jugoslavijo in takrat smo občutili tisto žalostno stvar, da smo bili tako rekoč poraženi in okupirani od Italijanov v ljubljanski okolici, v drugih okolicah pa od Madžarov in pa Nemcev. Živeli smo v strahu z dneva v dan in noben ni maral nobenega okupatorja, ne Nemcev, ne Italijanov. Vsi smo se zavzeli, kot da smo Slovenci in smo želeli na ta ali drugi način se obtepati tega bremena, ampak to ni bilo mogoče. V tem času je prišla na površje Osvobodilna fronta. Osvobodilna fronta je bila tista rešilna organizacija, za katero smo se vsi, to se pravi, jaz se imenujem vsi, sem se tudi pridružil takrat, ko je mama govorila, se bomo pridružili in podprli Osvobodilno fronto. Takrat mama je podpirala Osvobodilno fronto in vsi smo bili za to, za Osvobodilno fronto. Vsi smo se hoteli odtepsti vseh okupatorjev na ta ali drugi način. In to je bil edini izhod v tistem trenutku.
42. leta, junija 13. Ko sem prišel v trgovino, sem videl, da so bile vse stranke objokane in so govorili, da so pobili Mravletove fante pa Mravletovega ata. To se pravi, so pobili Francona, Vinkota, očeta in starejšega sina Tonca so pa peljali v Ključ, kjer so ga kasneje pobili. Vsi smo bili potrti, žalostni in je bilo skoraj nemogoče verjeti, da se je kaj takega dogodilo. V tisto nedeljo, ko smo bili pri maši, tega se ne spomnim, ampak to sem slišal kasneje, da je gospod župnik Lavrič takrat prišel na križnico in ni pridgal, pač pa je rekel, danes pridgajo Mravletovi. To se pravi, da so vsi župani, vsi člani Brežovske župnije žalovali in vedeli, kako težko je bilo gospodu Lavriču kaj drugega povedati. To se pravi, smo prebili tole do gotove mere. Ko smo pokopali Mravletove, so bil na pogrebu, takrat je bilo zelo žalostno. Žalostno je bilo tudi to, da po 2 a 3 mesecih so prišli na Brežovce partizani in so ugrabili 2 sinova, Jankota in Zdravkota Novak. Poleg tega so pobrali tudi Vinkota Sever, se je rekel domač, pri Andrejcovih. Te so odpeljali v hrib, meni se zdi, je bilo na vzhodni strani Brežovce, ne vem, kako se je tistemu hribu reklo, ampak so bili tam in so jih hoteli umoriti. Po poročilu Vinkota, ki se je rešil tega pobijanja, je povedal, da so bili te fantje, da so se morali kopati grobove. Bil je tam en stražnik in Vinko je bil zelo močen, telovadec in spreten. In ko je videl priliko, je zagrabil lopato in udaril tega stržarja tako, da je lahko ušel. Klical je Zdravkotu in njegovemu bratu, da naj pobegneta, a nista hotela. Torej, Vinko sam je bil tisti, ki se je rešil z tega trenutka. Novakove niso našli v teh grobov dolg časa, mogoče 2-3 tedne, ko je Vinko bil spuščen od Italijanov, ker je bil zaslišan, zakaj so ga pobrali in tako naprej, so sprašvali, kaj so partizani z njem delali in tako naprej. Ko je Vinko bil razpuščen, so šli iskat na tisti prostor in so našli grobova Jankota in Zdravkota. Spominjam se, ko so jih pripeljali, trupla sta bila že, so bili čist preparirane že, tako da je bilo, kako bi rekel, smrad teh razkrajenih trupel je bil tako močan, da še zdaj čutim tisto grdi smrad tega razkrojenih truplov. Niso bili drugje kot pa v mrtvašnici in iz mrtvašnice so jih peljali na grob. Res žalostna zadeva. Novakovi so imeli še enega mlajšega fanta, ki je bolehal za Mandelnom. In baje, da so tega fanta peljali v ljubljansko bolnico, kjer je bil operiran. In tam je podlegel smrti. Kasneje so ljudje govorili, ker so hoteli pobiti vse
Novakove so verjetno hoteli pobiti tega mladega Matevška. Matevž je bil mogoče 2-3 leta mlajši od mene. Jaz sem bil takrat, to se pravi 42 leta, jaz sem bil star 10 let. Kaj to pomeni? Takrat, ko so bile te žrtve na Brezovci, so se naši ljudje zgražali nad vsem tem. Mama je takoj rekla, da bom podpirala Osvobodilne fronte, ker so zvedeli, da za Osvobodilno fronto se skriva komunizem. Zato so odklonili vsako podporo Osvobodilni fronti. Od takrat naprej so naše ženske, to se pravi, pri nas so živele Darinka, Marija, sta bile 2 pomočnice v trgovini, potem je bila Mici, ki je bila naša kuharica in oskrbnica, potem je bila pa tudi moja teta Ivanka, mama in jaz. In ker so se bali za življenje in da bi bili okradeni, so se ženske odločile, da stojijo na straži, ena od večera do polnoči, druga od polnoči do 6 zjutraj, ko gre potem na delo. To je trajalo nešteto mesecev in dni. In če človek pomisli, kako se je vse skupaj začelo, vsi smo bili tako rekoč zaželeli, da bi Osvobodilna fronta bila tista, ki nas bi branila pred okupatorji. In nažalost tega ni bilo. To se pravi, da smo se bali in branili okupatorja, zdaj pa še komunistov. To se pravi, življenje v tem času je bilo zelo naporno, duševno umorno in z dneva dan nismo vedeli, a bomo preživeli ali ne. To je bilo zelo mučno gledati moja mama, ki je bila v takih skrbeh za vso osobje naše družine, in potem pa tudi to, ker očeta ni bilo. Oče je bil takrat po razsulu Jugoslavije ujet kot ujetnik in je bil poslan v nemško ujetništvo. To se pravi, da so bile pri nas same dame, same ženske in jaz sem bil edini otrok. Dobro se spominjam, kako so bili v strahih od časa do časa, ko so slišali razne signale od bližnjih hribov, ki so si verjetno partizani delali signale in smo še zmeraj bali, kdo nas pride na past oziroma v krast in pa mogoče tudi pobit. Tako da, ko gledamo mi na revolucijo, na vse žrtve komunističnega nasilja in tako naprej, jaz bi lahko rekel to, če bi bila Osvobodilna fronta, ki se bi zanimala samo to, kot je predvidevala, da bi nas osvobodila brez oziroma brez nasilja, situacija v Sloveniji bi bila gotovo čisto drugačna. Ampak tako so pa začeli komunisti rovariti vse povsod in ustrahoviti domačine, tako da so se oni organizirali v vaške straže. To se pravi, vaške straže so nastale samo zaradi samoobrambe. Samoobramba je pa čisto razumljiva, kot sem vam nakazal, so pobili Mravletove, so pobili Novakove in kdo je še zdaj na listi. Na listi so postali tudi tisti, ki so se odpovedali podpori za Osvobodilno fronto. To se pravi, da situacija je bila zelo težka in naporna. Nekega dne, to se mi zdi, da je bilo 44 leta, nisem siguren, 43 ali 44, da so enega zimskega dne je bilo precej snega, smo imeli mogoče 5 centimetrov snega in takrat so skušali oropati našo trgovino. Ker so pa naše ženske bile tako spretne, da so
bile na straži in takrat so bile že vaške straže organizirane in niso bile preveč daleč od naše hiše. Ženske so na ves glas vpile na pomoč. In res, kmalu je prišla pomoč, da so domobranci, vaška straža takrat, ne morem reči domobranci, vaška straža je prišla k nam na pomoč in takrat so bili pri nas in vse je bilo tako zgledalo, da so imeli en voz ali sani nedaleč od nas pripravljene, da bi nas oropali. To se pravi, od tistega časa naprej lahko rečem, da smo bili še v večjem strahu. Moja mama pa je prosila vaško stražo, če bi oni bili tako pripravljeni, da bi prišli k nam, da bi eden ali pa dva vojaka, te stražarja prišla, da bi pri nas prenočila, da bi mi vsaj v miru preživeli noč. In tako je bilo. In tako se je dogajalo do konca vojne. Jaz vam samo to povem, to zato, ker bistvo vsega tega je bil začetek. In začetek mi ne smemo pozabiti. Začetek je bil nasilje in nasilje mi nismo mogli sprejeti in nobena civilna družba ne more sprejeti nasilja. To je moja kratka zgodba.